čez, ko boš gospode še spremila, bi pa jaz le rekla, poglejte, mislim, da zdaj sem malo, smo prehitevali stvari, kot vidite, tudi zaradi časa, vendar moram povedati, ne, da ti trije kolegi, vsi trije so, ste jih prepoznali z Inštituta za slovenski jezik Franja Ramovša, pri Slovenski akademiji znanosti in umetnosti so zagotovo ne samo dobri teoretični, ampak tudi terenski poznavalci tega prostora. In jaz mislim, da je prav, da vsaj še enkrat, čeprav hitimo, ne, povem, torej Nataša Vliha Komac, kolegica sicer z leksikološke sekcije, ampak sociolingvistika, tu ste zaznali, potem kolega Janoš Ježovnik, tudi z leksikološke sekcije, oba delata pri novem razlagalnem slovarju slovenskega jezika, sicer pa bolj dialektološka tema, bolj jezikoslovna čista, v primerjavi, bom rekla, širšo, kulturološko, ne, socialno, jezikovno, in potem še kolegica, ki je v sekciji za dialektologijo Inštituta za slovenski jezik, Danila Zuljan Kumar. Jaz mislim, da si zaslužijo, ne, da jih vsaj predstavim na koncu, čeprav vidite, da je zlasti zadnja kolegica, pa tudi prej, da so malo strnili te in da bi bilo to lahko še vsaj, se oproščam, vsaj še dve uri bi lahko, ne, lepo, mirno to razlagali. Tako da se splača jih tudi sicer kaj vprašati, ker bodo še tukaj, tudi še jutri. Ne? Tako da dovolite, da sem vsaj to naredila, če smo že krčili. Ne? No, zdaj pa kolegica vam pripravlja. Ja, Andreja, samo to, da naredim še malo reklame za Nadiško Narječe, ker je bilo najbolj okrnjeno zdaj. Lepo vas vabim, da enkrat, mislim, da v novembru, decembru pride na vrsto oddaja Televizije Slovenija o zamejskih narečjih in prvo bo torej, Nadiško Narječe in Dersko Narječe, tako. Tam je pa bolj obširno predstavljeno, tako jezikovno, kot tudi društva in sploh življenje v Nadiških dolinah. No, zdaj bi pa izkoristila priliko in povabila k besedi Jole Namar, predsednica društva Ivan Trinko, in sicer zato, da predstavimo novo knjigo naše drage Brune Daloh. Bruna je iz Terskih dolin in je že izdala eno knjigo narečnih pripovedi, in sicer Mlada lipa, ki smo jo izdali, mislim, da leta 2011, če se ne motim. Ne, da se zvaši. Ne, da se vidim, ne, da se. Glejte, še ena stvar, vmes, lahko podaljšamo zdaj malo ta pogovor, ni nujno, da ga punktu na pol pet, 16.30, ne, če se bo, ampak toliko vsem v obvestilo, imate tamle v avli, na hodniku, majhen, a v parku je. No, en tak prigrizek, pa nekaj tudi za vmesa, ne? Ker potem se nadaljuje že ob 17. kot veste literarni večer. Ne? Tako da vmes lahko tudi med pogovorom greste malo. Torej, to je že druga knjiga Brune Daloh, prvo smo je kulturno društvo Ivan Trinko izdalo leta 2010. To knjigo smo poimenovali Lučica na oknah. In za razliko od prve knjige, ki se je predvsem osredotočala na Brunin rojstni sobit in okoliške kraje, ta knjiga zajema celotno tersko območje, torej zgodbe z celotnega terskega območja. Jole, to se. Dober večer, hvala za besedo. Dovolite mi najprej, da vas pozdravim v imenu kulturnega društva Ivan Trinko iz Čedada, ki je prvo in najstarejše kulturno društvo v Videnski pokrajini. Ustanovljeno je bilo leta 1955. To vedno poudarjam, pa ne zato, da bi nekako izpostavljali sami sebe ali da bi poveličevali svojo vlogo, pač pa zato, da bi opozorili na dejstvo, da ima organizirano delovanje Slovencev v Furlaniji le dobrih 60 let dolgo zgodovino. V tem obdobju smo bili sposobni narediti marsikaj,
dolgo obdobje je Trinko, kulturno društvo Trinko samevalo v Videmski Furlani. Na to smo bili sposobni pomnožiti slovenske organizirane sredine po vsem teritoriju, od Kanalske doline do Rezije, Terskih in Nadiških dolin in se kljub vsemu zoperstaviti odkritim podtalni asimilaciji. Je bilo že rečeno, da je bilo povojno obdobje zelo težko na našem prostoru. Mislim, da lahko rečemo, da najhujše za nas, najhujše posledice je pri nas pustila tretja svetovna vojna, to je bila hladna vojna. In tisto še danes občutimo posledice tistega zelo hudega obdobja. Vsekakor dosegli smo zakonsko priznanje, smo zaščitena manjšinska skupnost, imamo dvojezično šolsko središče v Špetru, kot je bilo rečeno. Z evropskimi sredstvi smo odprli moderno slovensko multimedijalno okno, ki je sodoben krajinski in pripovedni muzej. Imamo mrežo muzejev ob meji, ki je nastala z evropskim projektom Zbor zbirk in torej na ta način skušamo pospeševati tudi turistični razvoj naših krajev. Ampak grenka resnica je, da demografska in družbeno-ekonomska slika se je v tem polstoletju bistveno spremenila. V zadnjem obdobju gorske vasi se le naprej praznijo, prebivalstvo se stara in danes smo dejansko na robu izginotja. Smo dosegli marsikaj, smo veliko bolj samozavestni in zavestni, ampak pač trendi socialni, ekonomski in demografski kažejo na to, če ne bo prišlo do kakšnih izrednih posegov. Torej še enkrat hvala za besedo, smo zelo ponosni, da lahko danes na vašem kongresu predstavimo našo zadnjo publikacijo. Lučice na oknah Brune Balog. Kot je bilo rečeno, to je že druga knjiga pravljic in pripovedk, ki jih je zbrala in uredila Bruna Balog. Sodelovanje z njo in z našim društvom sega že v 80. leta prejšnjega stoletja, ko smo začeli izdajati eno skromno brošuro Mlada lipa, ki je bila priložena Trinkovemu koledarju. Na koncu smo se odločili, da pač izdamo tudi zbornik Mlada lipa. Kot je bilo že povedano, tokrat je občutljiva, neutrudna zbirateljica in zapisovalka ljudskega blaga Bruna Balog razširila krog svojih informatorjev in sodelavcev in z njimi zaobjela širše območje, ki od domačega Subida sega do Mažerolinča Nebole, vse do Prosnida in Vardo. Gradivo predstavlja dragocen izsek iz ročila z območja ob nekdanji slovensko-italijanski meji v Furlaniji, ki je dejansko jezikovno najbolj ogroženo, vsebinsko pa knjiga gotovo dopolnjuje prvo Mlado lipo. Skrb za ohranjanje, vrednotenje in zaščito slovenske besede, tudi narečne, predstavlja eno od glavnih smeri delovanja kulturnega društva Ivan Trinko, ki je v zadnjem obdobju ustvarila že precej bogato narečno knjižno zbirko. Zato smo res veseli tudi te nove knjige, ki vam jo danes predstavljamo. Bruna Balog nam ponuja v branje veliko izvirnega ustnega gradiva in z njim nas ponovno opozarja na slovensko ljudsko izročilo, ki je nastalo in se izraža v težkem narečju. V jeziku, kot je bilo povedano, ki je zaradi geografske danosti vseskozi najbolj izpostavljen vplivu italijanščine in furlanščine. Se je le ustno prenašal iz roda v rod, saj ni bil nikoli vezan na nobeno obliko knjižne uporabe. Ter je bil zaradi sovražnega odnosa do slovenskega elementa na našem prostoru, še posebej po drugi svetovni vojni, dejansko obsojen na izginotje. Zato je danes skoraj presenetljivo in ganljivo, jaz bi dodala, dejstvo, da kljub vsemu kaže tersko narečje spodbudne znake vitalnosti, kot potrjuje tudi ta knjiga. Knjiga vsebuje 172 zgodb, ki so porazdeljene v 10 vsebinskih sklopih,
od živanske zgodbe do pripovedi o svetnikih in svetih osebah, verovanje, ljudsko zdravilstvo in podobno. Vredno je poudariti, da je precej skrbno izbrana tudi oprema knjige, fotografije namreč niso dopolnilo knjigi, so pač ponujejo neko paralelno zgodbo, ki ponazarja človeško krajino, v kateri sta se kulturna klima in ustno izročilo, ki je zavjeto v tej knjigi, razvijali. Seveda, naš namen pri izdaji te knjige je bilo najprej vrednotiti 30-letno delo Brune Balog. Namen in želja našega društva pa je bil seveda vzbuditi tudi pri domačinih zanimanje, katere knjige je namenjena, zanimanje za to knjigo in vcepiti zavest, da so nosilci dediščine, na katero so lahko ponosni, zato jo morajo braniti in ohranjati. Veliko jezikovno bogatstvo, ki ga knjiga vsebuje, je lahko podlaga tudi za posebne projekte na ravni ohranjanja narečne dediščine, ki jih lahko kulturna društva, krajevne šole oziroma uprave razvijajo tudi s finančno podporo, ki jo zagotavlja dežela Furlanijevska krajina. Mi upamo res, da bo kakšna šola ali kakšna krajevna uprava šla po tej poti. Prepričana sem, da tudi za Bruno Balog, ki je bila učiteljica po obmejnih vaseh Furlanije in je vedno opozarjala svoje učence na krajevno kulturo in jezik, tudi za njo bi bilo to največje zadoščenje in bi bilo gotovo v velik ponos tudi vsem njenim informatorjem. Nazadnje, kot pri Mladi Liti, ki je šla leta 2010, tudi pri tej knjigi sta sodelovala in opravila nepredstavljivo strokovno delo ter napisala uvodna eseja profesor Danila Zuljan Kumar z Inštituta za dialektologijo Znanstveno-raziskovalnega centra SAZU in profesor Roberto Dapit z Videnske univerze. Pri kulturnem društvu Antrinko smo obema zelo hvaležni. Hkrati smo tudi zelo ponosni na to sodelovanje, ki poteka na relaciji Videm Ljubljana Čedat in traja že vrsto let in upamo, da se bo nadaljevalo tudi v bodočnosti na podlagi drugih projektov. Posebna zahvala za opravljeno delo ne gre tudi urednici knjige Luči Trušnjak, ki je res opravila ogromno delo, zelo tudi pikolovsko in skrbno. Sodelavki Luizi Kerr in tudi Bruninih hčerki Barbari Tomažine, seveda vsem njenim informatorjem, ki so našteti v kazalu. Jaz bi zaključila tukaj, bi vas opozorila na knjigo, ki je v zunanjih prostorih in zdaj bi rada dala besedo sami Bruni Balog, če nam lahko kaj pove v terskem narečju. Hvala lepa. Skupaj se veselim. Mal rado pravrat za naše očune, a za njih upanje to dam vodnje. Prejem prekosno Slovenijo se ustavilo tu naše dežele, so obredle lep naš svijet, a ne tu mi živimo, šnje nas. Za metr prestora, za živino anzanjih, so ravno očiste lahost, a malo potem je hiče so bleže na novah. Pa je se so bal, da to, ko so ono nastavile, jim pride preuzeto nekako.
Na čas sonca so naredili nevelike kope ognja, zamudati koradjo, zamudati moč, za njih sedje, za vse ljude. Se so bali slabe ure naše ljudje. Am zrnčeju so rjezali, da ne bo tako močna vsa dna, tla ta slaba ura. Medtem, ko tu na ognjiščah so rjele vrečice, oliča, am rože sveta Ivana. Lučice nad oknah, ko so se so pokazali tiničo, a so strašile nasmijeno. Potem, če so videli nosilcu, so jupali, da so te dušice, ki se vračajo tota druga sveta nazaj. Škretič, torke, stare babe, in druge čudne stvari so plecale v oku nas, ker so zabavljene, jih so ščepali te prepovjedalca, in prepovjedalke, ki s koraninami, in s travo, in samo z besedami, ki niso imeli biti pišene z majhnim krajem, ma prelite te prve hčere od družine. Druge žene so orile Bog more dosti, in so letele v žeja teh, ki se mu spodijo. Domah otroci preko bitlo žene tudi bijelo, so prišli po ženami, da bojo loži spali. Preko zamješati polento, žene so ulegle, da lep krišta na muke, ki so usule tako tu. O velici noči so čakali gospoda za nižena hiše, hljeve, ano bance, ki so one naredile. Otroci in hčere so ženevali rastlino, tipo njivah, proti kulak, škušovni, anruji. Še kupčič pekula so žene naše none, preko povrat, prek se povrat spak. Tle se vidi klaro, ki ta ravna in ta kriva vjera so plesale kop. Naši ljudje niso ne počeli, ne končali na djela pred zjata na ime Boga. Anker je ravno, ker je zlomil pol dan, možje so vzeli klabuk ta znave, in so spili ponižno njeho racijo. Sedje Slovenije niso samo to, ki sem ja tle omenala, ma so zelo več. Pa je tole pravi, tla te libr nov. Zahvalenje je že naredila Jole, tako moram poznati. Hvala lepa. Naj samo povem ob koncu, da so nam z društva Ivan Tinko pripravili lepo presenečenje. Tukaj zunaj vse udeležence čaka po en izvod te knjige. Tako da hvala lepa. Hvala vam, ker ste zdržali.
do konca. Sì, no.